Leja, kaj so tiste vprašanja oziroma dileme, s katerimi se srečujejo naši kupci, ko prihajajo k nam? Ja, največja dilema je izbira barve. Torej, izbira barvnega odtenka, s katerim bojo prebarvali svojo hišo. V Jubu imamo barvno listvico, s tem se tudi najprej ljudje spoznajo. In na podlagi barvnih ploskev se potem odločijo za eno izmed enega izmed odtenkov. Imamo v bistvu čez 600 odtenkov v barvni karti, od tega jih je za fasado možnih čez 500.